Dober dan, 3. november, no, danes smo dvignili tole pošto, pa pogledajmo, kaj nas je pričakalo. Pa pogledajmo, ne? Kazenska ovadba. A? A meni boste kazensko ovadbo dali, bosanci me tepo, mes pa kazensko ovadbo, lepo. Evo, tle imate, berte. Obvestilo kršitelju, da se izjavi o dejstvih in okoliščinah prekrška. A dej bejš, vse imate na YouTubu, kar gledajte. Ker niste prenehali s svojim govorom in niste upoštevali voditeljice, je poklicala varnostnika varnostne službe Nova Panorama. Varnostna služba je bila najeta samo za oddajo referendum 2017. A bejš, bejš. Hrovat Dejana in Bošnjaković Marinka. Prijela sta vas za roke z namenom, da vas pospremite iz studia. Aha. Aktivno ste se uprli, kar je razvidno iz pridobljenega posnetka od RTV Slovenija. Bošnjakoviću ste strgali majico. Ja, res sem jo. Spizdi stran. Če me je hotel ubiti, možno, da sem res to rekel. Jaz sem bil v smrtonosnem pretepežu tega Bošnjakoviča. V redu? Odredbe niste upoštevali in ste preskočili ograjo na recepciji in raztekli z objekta RTV. Bejš, bejš. A v hodniku me je pa še enkrat zbil, štiri priče vam, najebali ste ga. Prekršek dokazujemo z izjavami urednice Rejevic Barta Nataše, voditeljice oddaje Žnidaršič Erik, s povzetkom izjav varnostnikov Nove Panorama, Bošnjaković Marinka in Hrovat Dejana in s povzetkom vsebine zavarovanega posnetka TV Slovenija. A daj nekaj! Tole pa še zanimiv, fantje. Tole pa še zanimiv. Renato. Trančar. Tole pa bo še zanimiv.